Lepo pozdravljeni na pogovoru o knjigi Babica za lahko noč. Z mano je Vinko Möderndorfer, njen avtor. Poznate ga verjetno kot res vsestranskega in zelo plodovitega ustvarjalca. Je pesnik za odrasle in za otroke, pisatelj za odrasle in za otroke in za najstnike tudi seveda. Dramatik, esejist, režiser, dejaven tako na področju filma kot gledališča. Za svoje ustvarjanje je prejel številne nagrade, med njimi Rožančevo nagrado, Ježkovo nagrado, večkrat Grumovo nagrado. Za mladinski roman kot v filmu je prejel nagrado Modra ptica, večernico in desetnico. Za mladinski roman Kit na plaži desetnico, če omenim torej samo nekaj izmed številnih nagrad, ki si jih res prejel za delovanje na različnih področjih. Pesniška zbirka Babica za lahko noč pa je bila nominirana za večernico in za desetnico in pa izbrana kot knjiga za Cankarjevo tekmovanje za četrte in pete razrede, kar je tudi povod za tale najin pogovor. Dobrodošel. Že na naslovnici imamo babico in vnuka. Se ti zdi, da je Babica za lahko noč knjiga za medgeneracijsko branje? Pa bom samo še malo nadaljevala. Namreč v njej je tudi kakšna pesem o zaljubljencih, ki bi utegnila mogoče zanimati kakšnega starejšega brata ali pa sestro. Pa tudi nekaj pesmi o najmlajših, ki še v plenicah hodijo po svetu, pa seveda so tudi pesmi o mamicah in očkih. Skratka, zdi se mi ena taka res družinska knjiga. In tudi v bistvu v pesmi, kako babica vzgaja mamo in ata, zelo lepo pokažeš, da tudi starši niso nujno vedno vzor in da v družini lahko prihaja tudi do nesoglasij, ki jih včasih lahko pomiri tretja oseba, mogoče babica. Skratka, se mi zdi, da zelo slikovito prikažeš družinski vsakdan v vseh plasteh, v vseh razpoloženjih, s čimer bi rekla, da je ta zbirka res lahko zanimiva pravzaprav za širok krog bralcev. Bi se strinjal? Ja, seveda, sem vesel, da je tako, pa moram imeti glede na odzive, ker ta knjiga je pač že ima, ne vem, pred tremi leti, štirimi. Ima nekaj let, ja. Ima nekaj let, ja, je že, ni še polnoletna. Ja, ampak to pa ne. To pa še ni, ne. Tako da glede na odzive bi rekel, da ja, da je to neka taka družinska knjiga in jo tudi starši radi berajo otrokom in tudi otroci jo radi prebirajo. Da, o babicah sploh ne govorim. No, ampak nisem imel tega namena. V glavnem nisem tako daleč razmišljal, ne. Pač sem sestavil to knjigo z mislijo pač na te mlajše, malo mlajše, ne, najstnike, ampak mlajše otroke, pod 10, tako, ne, tam nekje. Tako da, ja, sem pa razmišljal o raznolikosti, to pa sem, ne, zato sem tudi vključil, tako, kot si rekla, tudi pesmi, ki so mogoče malo drugačne. Predvsem pa sem vrsto let želel napisati nekaj o svoji babici. O moji mami, ne, pravzaprav, ne, ne, ki je pa bila potem mojih čerki babica, ne. Ona je bila tak, te vrste babica. Bila je dost mlada, ko je bila babica mlada, no. Bila je stara 50 let ali pa mogoče še celo manj, ja. Za današnje razmere, kar mlada, se mi zdi. Za današnje razmere je bila taka nenavadna babica, je bila mojih čerki, ki je nosila velike, ekstravagantne, nenavadne klobuke, skratka, taka posebna babica je. In vedno sem razmišljal, da bi bilo treba v njej napisati nekaj, ne, o moji mami oziroma o babici. In tako je pol to tako je pravzaprav ta knjiga nastala, ne, tako. Babice niso vedno tiste babice, ki jih poznamo iz pravljic, ki so starejše, ki so modre, ki so... Niso take, so tudi mlade babice, ne, oziroma malo mlajše babice, ne, ki so drugačne, ki so nenavadne. Sploh pa moram reči, da biti dedek pa babica, zdajle sem tudi jaz dedek, ne, je kar fajn. Zato, ker vnuka, vnučka imaš, pa ko se ga ne veličaš, ga daš pa nazaj.
Tako da, malo sem tudi na to mislil. No, pa zdaj sem je, da ni, da ni te vrste pesmic, no, tako nekak, ki bi babico prikazovali na ta način, pa tudi očeta in mamo. Ponovati jih vedno idealiziramo. Ne? Sta oče pa mama. Sta, ne? Tukaj v tej moji knjigi sta pa oča in mama, ki imata tudi svoje napake. Ne? Nista vedno idealna. Ne? Tako kot je pač v življenju. Torej v bistvu poklon eni konkretni babici in vsem ostalim babicam. Ilustracije, kot je verjetno že iz naslovnice razvidno, so zelo simpatične. Meni se zdi, da eno tako domačno, toplino in pa živahno si žarevajo in pa tudi zelo duhovite znajo biti. In jaz se spomnim, da si jih, ko sem ti jih prvič pokazala, da si si jih kar ogledoval in ogledoval in potem si me, takrat sem jih imela še na tablici, a ne, potem si me prosil, če ti jih lahko prepošljam, da si jih boš še malo ogledoval. Jaz upam, da so ti še vedno tako všeč. Ja, ja, absolutno. Že takrat so mi bile tako všeč, pravzaprav sem se malo sladkal, ne? Tako bi se temu rekli, kot, bile so me tako všeč, kot bi jih lahko, ne bi mi bilo treba še jih pa še gledati, ampak prav sladkal sem se, tako sem, tudi če prišel kdo na obisk, sem mu pokazal, pa tako se mi zdi, zelo se mi zdijo barvite, tudi se mi zdi, da je ta babica, ki je seveda, ne, eden izmed glavnih likov te zbirke, da je točno taka, ne, kot se mi zdi, da bi morala biti. In tudi moja mama, če bi doživela to knjigo, mislim, da bi bila zadovoljna, ne, da bi bila vesela, da je na ta način prikazana. Tako nekak, so seveda jasno, te ilustracije so ilustracije, ne, ampak lepo dopolnjujejo pesmi, pomagajo domišljiji, sestaviti mlademu človeku, sestaviti neko bolj celovito podobo, ne, ki jo mogoče iz besed ne bi čist razbral. Ne. Kljub se mu so to otroci, ki so pod 10 let, ne, te njim je namenjen, čeprav mislim, da z užitkom berejo tudi odrasli. No, tako nekak. Ja, tudi jaz mislim in se mi zdi, da ravno v času, ko se zelo poudarja, ne, pomen družinskega branja, pa tudi medgeneracijskega branja, se mi zdi, da je ta knjiga prav tako v pravem času prišla. No, uvodna pesem, Jaz sem ti, se pa zanimivo, a ne, pojavi tudi v tvoji pesniški zbirki za najstnike, Romeo in Julija iz sosedne ulice. In tle se mi je zdelo zelo zanimivo, kako lahko isti verzi nagovarjajo v bistvu popolnoma drugo občinstvo. Pričemer seveda lahko, mislim, na to zelo vplivajo ilustracije. V Romeo in Juliji sosedne ulice pravzaprav ilustracija nakazuje, da se ti verzi navezujejo na dva mlada zaljubljenca, medtem ko te ilustracije pa pravzaprav zraven prikažejo babico in vnuka, a ne, interpretirajo tako. Pa me zanima, kako je s temi pesemskimi potovanji? Se večkrat v tvoji poeziji zgodi, da kakšno pesem tako malo seliš po zbirkah? Ja, ja, ja. Ampak tisto, ki se mi zdi primerna, ta se mi je zdela nekak, da je fajn uvoden akord v to knjigo, ne? Da je jaz in ti, da je to fino, ne? In da paše seveda, absolutno. Zato sem jo tudi zraven dal. Ne? Tako seveda, z ilustracijo dobi pa seveda neko drugo jo umesti lahko sem ali pa tja. Ampak ta pesem je taka, da je lahko bi bila tudi absolutno tudi v kakšni zbirki za odrasle. Ne? Tako nekak se mi zdi. Ne? Nagovarja pravzaprav vse ljudi in se mi je zdela za to knjigo. V bistvu je to pomembna misel. Ne? Da sem... A jo mogoče so... lahko preberem? Ali pa bi jo ti želel prebrati? Kar je čisto kratka in ja, mislim, da ja. Si to lahko privoščiva. V bistvu je sporoča... Bom kar tebe prosila, naj slišijo ja. Pesnika. Jaz sem ti. Jaz sem ti in ti si jaz, kadar te z dlanmi držim za obraz. Jaz sem ti in ti si jaz, kadar sva si čisto blizu in na ju ni strah in nama ni mraz. Ja, to ja, nisem jo dobro prebral, no, ampak ni popravnega izpita. V glavnem, ja, to je pesem, ki je... Neka obča tema je. Ne? Človek ne obstaja samo jaz, ne? Ampak obstaja vedno jaz in ti. Ne? Tako nekak, takrat si ti
celosten, kadar veš, da nisi samo jaz, ne? Da obstaja še nekdo drug. Zato se mi zdi, da ta pesem, da je ta pesem na nek način paše pravzaprav vse povsod. To je čist zelo enostavna misel. Najbrž je bila v obliki poezije na druge načine povedana že, ne? Ampak to je pomembno za ta svet, ne? Nismo sami na svetu, ne? Vedno so tudi drugi in ker so drugi in če vidimo in znamo spoštovati druge, potem seveda smo tudi mi bolj celostni, ne? Tako nekako. Zato sem dal tudi, seveda v tej ilustraciji, v tej izvrstni ilustraciji, res mi je všeč ta babica, res je taka fina. Ma seveda to, ne, odrasel človek, babica, ki je v zadnjem delu svojega življenja ali pa v zadnji tretjini svojega življenja in nekdo, ki je ravno kar prišel, ne, in sta, ne, se lepo dopolnjuje ta njuni življenji. Tako nekako se mi je zdela, da daje celi, ta začetna pesem, da daje celi zbirke eno fino intonacijo. Ne, tako nekako. Ja, se absolutno strinjam s to dvojino, bližino, toplino, v bistvu kar na nek način povzema vzdušje cele zbirke. Kakšen je pa v otroški poeziji tvoj odnos do rime oziroma do neke stroge, strogih metričnih schem oziroma do bolj svobodnega pesnenja? Kdaj v bistvu ustvarjaš v enem načinu in kdaj v drugem? Ja, jaz se boljš počutim v neki svobodni rimi, ne. Ne znam pravzaprav pisati nekih klasičnih sonetov, pa ali pa sem preveč len, da bi se potrudil, ne. Ampak nisem. Jaz mislim, da more vers pravzaprav zelo spontano zazveneti in tako naprej. Sploh pa pri tej poeziji, ki je namenjena pač malo mlajšim, ne, oziroma namenjena, ja, ki je, tu se mi zdi, da je ta natančna ritmična schema in vsa ta pesniška pravila, ki jih globoko spoštujem, ne, čeprav ne pišem v tej manjeri, se mi zdi, da na nek način blokirajo igrivost, vsaj pri meni. To pa se mi zdi, da mora misel teči in se ujeti tam, kjer se pač ujame, tako kot da se je ujela po naključju in v resnici se ujame po naključju. Ne? In da je to fino, da je to fino, da so lahko, da mora biti rime igrive, ne? Sploh pri taki poeziji. Nasploh se mi zdi, da je, da sicer mora biti rima tudi, vers mora biti igriv, ampak pri tej pa tako. In ene parkrat mi je prav fino ratel, ne. Tako da zdaj, ko sem že pozabil, kako sem to pisal, pa malo prelistam pa rečem, no, sej to je pa kar fino, ne. Tako je fajn se ujel, ne, in tako naprej. Tako na ta način mi, razumem jaz poezijo, sploh pa poezijo, ki je pač te vrste, kakor je ta. Ja, super, da si omenil igrivost, ker tudi z jezikom se zelo rad poigravaš. Naprimer, nekoga, ki kašlja, preselijo zgornji kašelj, na sredini seveda jedo sredine. V eni pesmi je mama mamala, ata atal, bratec bratal in celo pesem v bistvu na tak način izpelješ. Tudi v pesmi Odgovor se v bistvu poigraš, a ne, tako da celo do enega nonsensnega obrata na koncu pridemo, a ne, lahko jo kar preberem, ker je kratka. Če je pravljica zato pravljica, ker ima zmeraj prav, potem je mravljica zato mravljica, ker ima zmeraj mrav. Točno tako. In tega je veliko, a ne, v teh pesmih. Kako pomembno se ti zdi to v bistvu uganjanje nekih jezikovnih vragulij, predvsem mogoče v poeziji za otroke? A ne, ker nekako vemo, da otrokom je to načeloma blizu in jih zabava. In se mi zdi, da lahko v bistvu takšna poezija tudi njih spodbuja k nekim tovrstnim poskusom. Absolutno. Pa tudi jaz uživam v tem. Moram reči, da prav uživam. Ne? Če se mi kaj posreči, se ne posreči vedno. Moram pa reči, da sem imel zelo dobrega učitelja, ne? In to je bil moj nečak, mlajši nečak, ki si je takšne stvari zmišljeval in kakšne sem dobesedno citiral. Zdaj, če bi po listu, bi se spomnil, ampak kakšne, tako da, Andraž, hvala, ne.
zdaj je to že najstnik, ne? Ampak ta, neverjetne, neverjetne... Posodam knjigo, če mogoče najdeš kar šal. Pa bom dolg časa listu, ne bom našel, ampak je neverjetne stvari si je izmišljeval. Da vemo, kje je pesnik pogoljufal in samo citiral, ne čaka. Ja, ja, kakšne stvari sem res samo citiral, jo, ne bom našel. Da, recimo, ta domislica z internetom je... Aha. Internet, ja. Kako babica ne ve, kaj je to internet. Kaj reče vnuku, da je v mladosti hodila v internat. Ne? In potem jo seveda on pouči, da ona ne zna reči internet, da ne, da narobe govori. Ne? Skratka, to se je resnično zgodilo. In še kakšna, tudi moram pa reči, da je pa moja mama, se pravi babica mojih hčerki, zelo neuspešno pekla piškote. Ne? In da so tisti piškoti vedno se zažgali in... Pa smo jih mogli jesti in moja mama ni znala peči piškotov, ampak je pa hotela se malo pokazati pri vnukini. Tako da ta pesnica, ta zgodbica, ki je not, je seveda resnična. Ne? In seveda potem so te piškoti skrivnostno izginili, zato ker sem jih jaz vrgo proč, ker so bili res črni. In potem je seveda moja mama, babica, rekla moji vnukini, da so bili tako dobri, da so prišli sosedi jih pojesti. Ne? In je, In moja, jaz mislim, da moja hči, ki je bila takrat stara 4 leta, zdaj je pa 40, ne, da ona še zdaj misli, da je bilo to res, da so bili res piškoti tako dobri. In jaz seveda nimam srca, da bi jo prepričoval, da ni bilo čist tako. Ne. Skratka, veliko tega je seveda absolutno, predvsem tudi tele, kot govorijo, kot dojenček govori, ne, ker so mama, to je, ja, to sem jaz vse dobo od svojega nečaka in sem samo to uspešno prepisal, bi rekel, ne, in zelo sem užival v tem, ne, tako nekako. Lahko pa tudi ne bi slišal, ne, sej pesniki smo na svetu tudi zato, da slišimo, kaj, ne, ne, in da imamo našpičena ušesa za jezik, da imamo našpičena ušesa, oči in ušesa za zgodbe in da potem to uspešno krademo. Ne? In seveda jasno preoblikujemo v neko simpatično obliko, ne, in tako naprej. Ja, jaz mislim, da je, ja, ja, da je en, bistvo pesnika je, da hodi z odprtimi očmi skozi svet in da ga opazuje bolj pozorno kot drugi ljudje. Ne? Zakaj? Zato, da bi ga uporabil. Da dobi kakšno idejo. Ja. No, upamo, da boste tudi ne čaka še vir za kakšno dobro domislico. Zanimivo, da si glih omenil to pesem Internat in internet. Se si jo že nakratko opisal, a ne? Babica pripoveduje o internatu, kar Andraž v pesmi razume kot pomoto. On sploh ne pomisli, da bi bilo lahko kaj drugega. In je prepričan, da babica govori o internetu in ne razume, kako ji ni všeč. S čimer v bistvu, saj jaz sem si to tako interpretirala, pokažeš, kako nekatere besede dokaj hitro izginjajo iz naših življenj in iz besedišča, a je naloga poezije, da jih ohranja. Ja, absolutno. To naloga literature pravzaprav. Ne? Jaz včasih prav namenoma uporabim kakšno besedo, pa mi primer je, v Čebelici je šla Velika žehta. To je kratka pravljica z enimi izvrstnimi ilustracijami. Velika žehta o eni punčki, ki je stara 4 leta, obožuje rdeče hlačke nositi, ima kratke rdeče hlačke in po jih da ona prat in žehta, velika žehta. In urednik je rekel, poslušaj, ampak se ne bojo vedeli, kaj je to žehta. Ne? Žehta, to je ne, res starinska, v slovarju je to označeno kot starinsko. Ne? Kot da ni več, sem rekel, veš, kaj je žehta. Znači, kot ga se jaz povem, kaj je v zgodba razloži to besedo, ne? Jo bojo pa spoznali na nov. Ne? To je žehta, je lepa beseda. Dan se res ne rabi, ko imamo pralni stroj, ampak včasih je bila. Ja, je rekel, vse imaš prav, absolutno imaš prav. In tako je tudi delovala. Ne? In tako pravzaprav literatura ohranja nekatere besede pri življenju, ali pa jih na novo obudi. Ne? In če jih to obudi, poezija predvsem, ali pa ne, če jih obudi na nek zanimiv način, te besede zaživijo. Ne?
lahko za neki časa in tako naprej. In to se meni zdi, ja, poslanstvo se mi zdi. Pri tej pravljici Velika žehta je bila pač, ker so nekoč rekli Velika žehta, kadar so se ženske v vas izbrale in so potem šle k potoku kolektivno in so imele veliko žehto. Ne? Mala žehta je bila pa če si doma prav. Ne? Pa še in še in še. Skratka, cele zgodbice so na to in tako tudi ta moja punčka, ne, junakinja te pravljice, ima veliko žehto. Ne? In seveda, ker da rdeče hlačke prat skupaj z belim perilom, je potem vse roza. Ne? Ampak nič hudega, pač nosijo roza. Ne, tako, skratka, na ta način. Tako da ja, in še, in tudi tukaj mislim, v tej zbirki imam tudi kakšno besedo, ki, za katero bi kakšen rekel, joj, pa ne bojo razumeli. Skozi pesem jo bojo razumeli, ne? In na ta način bo beseda živa. Tudi kakšne nove besede sem si izmišljeval, kakšne sem jih seveda dobil od nečaka, kakšne sem si pa kar zmislil. In je fino. In pol, ko sta to moja dva nečaka brala, sta jih tudi kar posvojila. Ne? Tako da mi je bilo to prav všeč. Sej to pa jaz opažam tudi pri svojih, da besede, ki so jim nenavadne, kar pomeni, da jih ne slišijo pogosto, ker se pogosto glih z zastarelimi besedami dogaja, da so jim zelo zanimive in jih potem dejansko nekako upeljajo v vsakdanje življenje. Tako da ja, na ta način ja, to je dejansko živijo. Ker v bistvu, ja, ne bom rekel, da se besede postarajo, da se obrabijo, ampak enostavno malo pozabimo na njih. Ne? Malo pozabno so pa izjemno bogate in pomenijo še kaj več. Ne? In se mi zdi, da je to vredno. Tudi jaz moram reči, da če berem Voranca, recimo, Prežihoga Voranca, ne? Ta on ima to malo koroško, ne? On ima cel kup takih krasnih besed in jaz jih prav izpisujem. To so zdaj take perfekte, ko smo jih že malo pozabili. Ne? To, kar piše zastarelo v slovarju knjižnega jezika, ne bi smeli pisati zastarelo. Zato, ker zastarelo pomeni nekaj slabšalnega, vsaj meni. Mogli bi pisati nekaj drugega. Ne? Tudi ni v rabi, ni fajn. Ne vem, ne vem. Skratka, ja, jaz imam poseben odnos do teh besed. In v tej knjigici jih je kar velik, ja, moram priznati. Ja, in zdaj sem se domislila, ko si omenil, da si tudi ti pred kratkim postal dedek. Tako da jaz računam na to, da bomo zdaj kakšne 3-4 leta morali počakati, da bo tvoj vnuk začel streljati razne domislice, tudi jezikovne, in potem upam, da se bomo lahko veselili kakšne nove knjige. Ja. Poezije za otroke. Ampak on me že zdaj inspirira. On je tak smejko, se smeji 6 mesecev, je star in se blazno. Mene zagleda, se tako smeji, ampak prav ha, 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 ne, prav tako, ne. Ne na smeh, da se bi sanal, ampak ko mene zagleda, sem mu zelo zabaven, ne. Pa sem rekel, da če so drugi tudi, ne, pa je moja hči rekla, ne, se mi zdi, da se tep najbolj smeji. Sem rekel, fino, hvala. Skratka, sem, no, ampak sem zelo. Ja, že zdaj me inspirira, ne, pa še nič ni rekel, ampak to gleda, tako je radoveden, zdaj je in kako zagrabi to, s kako strastjo korenček zagrabi. Skratka, to so stvari, ki so inspiracija. Ja, tako nekak. To že vidim, da bojo nove verzije. Bojo. No, v pesmi Mama se kar naprej jezi, združiš resno. Torej, mamino jezo, a ne, ki našteva, kaj vse je narobe, a ne. Z enim hudomušnim zaključkom, oziroma mogoče je tudi malo ciničen, a ne. In sicer, da je mamo, vsaj ko se je rodil, razveselil. Zdaj, tak obrat, a ne, na koncu tega naštevanja, kaj vse je narobe, a ne, je v bistvu tak presenetljiv, a ne. In verjetno so prav takšni obrati med drugim tisto, kar dela poezijo dobro. Zanimivo in privlačno. Kaj ne? Ja, ja. Mislim, da je tako, da je to. Predvsem se mi zdi, da tudi pri tej poeziji, ne, za katero ponavad veljak, ne, da bi mogla biti še bolj lahkotna, še bolj, ne, še bolj lepa, še bolj lepe stvari pripovedovati, da je tudi v tej poeziji treba dati kanček soli. Svet ni samo lep, ne? Svet ni samo lep. In se mi zdi, da
da je to fino. Da? Ampak seveda, treba imeti dobro mero. Ne? Treba je vedeti, kaj lahko otroci razumejo, oziroma kaj... Ja, treba imeti mero, no, tako nekako. Ja, ne. Ampak nisem želel sladkati tega sveta. Ne? Ker se mi zdi, da bi v poeziji lagal. No? Ampak pol tudi se mi zdi, da so te besede, ki so ponavad v poeziji, niso tako domače. To so, ne vem, tule se mi je pesem odprla, ampak mogoče ni čisto prava. Ampak kaj pa vem, ti si raček, ti si srček, ti pa smrček, ti si hladen termofor, ti pa čisto brez zavor. Zato brez tebe ne morem spati, ne spati in ne knjige brati. Hitro pridi po me, da ti razbijem zobe. Sumim, da bo te pesmice vsak hip konec, ker se drugih rim ne spomnim več, zato takoj zaspim in sem v hipu preč. Pika, lonec, konec. Recimo taka pesnica, kaj pa vem, da ti razbijem zobe, ni običajna za tako poezijo. Ne? Ampak v tem kontekstu je zabavna, ne? Zato ker se rima mal tako kar tako na pamet. Ne? In to je fino. To je fino. Tako da sem tudi tukaj pri tej zbirki pač poskusil biti drzen, no, ker se te ni grdih in lepih besed. Vse besede so lepe, samo niso vse besede v vsakem trenutku primerne. To pa ja, ne? Vemo, kdaj lahko rečemo prdec. Ne? Ne? Vemo, kdaj lahko prdec je lepa beseda, ne? Ne glede na to, da je efekt prdca, da malo smrdi včasih. Ne? Ampak prdec, ja, prdec je lepa beseda. Ne moramo jo pa kar naprej uporabljati. Treba vedeti, kdaj lahko besede uporabljamo. Ne smemo z besedam koga žaliti. To se mi zdi pomembno. Drugač pa ni grdih besed. Ne? In če so take besede uporabljene na primeren način v pesmi, je to super. Ne? Otroci morajo vedeti, da ni grdih besed, da so besede vse lepe. Ne? Vse lepe in vse nekaj pomenijo, da pa seveda je stvar, kako jih uporabljamo in zakaj jih uporabljamo in kaj hočemo z njim doseti, to pa ja. Uh-huh. Mogoče v tem kontekstu zanimiva pesem Svinja. Ja. Takole gre. Zakaj je svinja grda beseda? Svinja je vendar pršičko mama. Ja. Ena taka čisto kratka pesem z neko logično zanko, a ne? Mogoče bi lahko rekli, ampak se mi zdi, da ravno to, a ne, da nam poezija pokaže svet z novih zornih kotov, tudi jezik z novih zornih kotov, a ne, se mi zdi ena velika odlika. A ne. Absolutno, absolutno. Ja. Svinja je ponavad ja, beseda, ki jo ne uporabljamo, svinja. Ne. Ampak zakaj? Ona je mama, ne, s prašičkom. To se mi zdi tudi neko logično razmišljanje nekega čistega bitja, ki se mu reče otrok. Uh-huh. Ja, ne, otrok. Nima še tega, da bi rekel svinja, ne, in da bi to pomenilo samo slabo, ne, tako kot mi zdaj to uporabljamo, samo slabo, ne. Ampak ne, zakaj? Se je mama, ne, prašičkom svinja, to ne more biti grda beseda. Tako da ja, in je fino, da spomnemo otroke in odrasle, kakšno težo imajo besede, kakšno dvojni pomen imajo lahko besede. Tako nekako, no, to se mi zdi, da je... Tudi mi je ne parkrat ratal, ne? Ja, v pesmi Vprašanja, uh-huh, se mi zdi, kjer v bistvu tudi pride do enega obrata na koncu, zelo zanimivega. Pa mogoče, ja, tole sem imela v mislih, tle, ko se otrok jezi, ne, ta tle gre tudi za eno tako v bistvu jezikovno poigravanje, ne? In ta se mi zdi zelo fina, ravno zato namreč tematizira jezo otroka. Mm, ja, ja. Tako da se mi zdi zelo pomembno tudi, da se različnih čustev, a ne, dotakneš. Ja, točno to. Ta pesma je točno za to nastala. Pa mislim tudi, da mi jo je pravzaprav pomagal sestaviti moj nečak, ki so ga takrat učili doma, da pač ne sme grdo govoriti, ne, pa klet ne sme. In ja, zato, ker so rekli, da ne sme, je seveda neskončno rad to počel, ne, kar je normalno.
No in ja mislim, da je ta pesnica točen zaradi tega nastala, oziroma mislim, da sem jo, da mi jo je pomagal napisati moj nečak. Preverim. Prosim. Tudi ima zelo lepo ilustracijo, ta fina ilustracija je zelo fina. No, vprašanja. Mama, jaz bi te pa rad nekaj vprašal. A je kura grda beseda? Ne, kura ni grda beseda. Mama, jaz bi te pa rad nekaj vprašal. A je piščanec grda beseda? Ne, piščanec ni grda beseda. Mama, jaz bi te pa rad nekaj vprašal. A je mama grda beseda? Ne, mama sploh ni grda beseda. Potem pa prav. Mama, kako sem kura pa piščanec jezen? To je taka. Ja, super. Fantastična. No, če gremo zdaj mogoče pa vseeno malo stran od teh raznih igrarij na različnih nivojih, tako vsebinskih kot jezikovnih. V zbirki se dotakneš tudi teme staranja. Ampak na en tak zelo hudomušen, v bistvu razbremenjujoč in tak ohrabrojoč način, se mi zdi. Babica ima protezo zobno, ampak zaradi tega pač se lahko na veliko baše s čokolado. Mali peša sluh, pa zato iz trgovine na mesto 6 jajc prinese 6 srajc. Pa tudi misel na konec obesediš. A ne, vnuka je strah, kaj bo z njim potem, ko babice ne bo več, ampak ona mu zagotovi, da bo zanalašč vedno v njegovi glavi ostala. Kako pomembna se ti zdi ta tema staranja, tudi minevanja v otroški literaturi? Absolutno se mi zdi. Mogoče vedno se mi zdi, da je vnuček ali pa vnukinja, pa babica ali pa dedek, to je neverjeten par, ne? Življenje, ki je ravno kar shodilo in življenje, ki odhaja. Ne? To je neverjetno. Lepa slika je to. Ne? Ampak ne samo lepa slika, to je skrivnost življenja. Ne? Nekdo, ki odhaja, ki je moder, ki se je postaral in nekdo, ki je ravno kar prišel in je čist ko solza in ta dva se držita z roko v roki. To je zame najlepše. Ne? Tako nekako se mi zdi, da je skozi to podobo se zrcali skrivnost življenja. Ne? Zato se mi je zdel tudi to govor. Seveda, če govorimo o babici in vnuku, pol se mi zdi, da je. Spomnim pa se, jaz sem z babico gor rasto, moja mama je bila zelo mlada, ko me je rodila in je seveda pol imela svoje upravke in študij. Ne? In jaz sem pri babici bil in so bila midva sama v enem velikem stanovanju in mene se zelo dobro spomnim. Blazno me je bilo strah, tudi najbrž za tega, ker je bila mati toliko odsotna, ne? Me je bilo strah, kaj če bo babica umrla. In sem rekel, pa a boš ti umrla? Ti ne boš nikoli umrla, a ne, da ne boš umrla. Je rekla, ja, znaš kaj, to najbrž, ne? Sem rekel, ne boš umrla, ti ne boš umrla. Pa je pa rekla, veš, ampak rožice, pa vse na tem svetu umira. Tako nekako je razlagala mojim letom primerno, ampak ni mi hotla lagati, ne? Ni hotla reči, ne bom umrla. Ne? In jaz sem bil tako prizadet, da ker sem ugotovil, da mi pripoveduje, da bo nekoč neki to konc, ne? Da do togote, do sol sem bil in sem jo zagrabil in sem rekel, ne boš, ker jaz ne dovolim. Ne? In tega sem se spomnil in sem pa tudi tako pesmico naredil. Mislim, da se otroci srečujejo s tem, tudi, ko so stari 7 let, tudi, ko so stari 8, mogoče celo bolj, ker kakšne stvari že bolj razumejo. Ne? Pomembno je to. Zato sem pač še eno tako simpatično pesem povedal, v kateri potem babica pove, da pa v bistvu ne bo umrla. Dokler bo vnuk mislil na njo, ne bo umrla. In ko bo on zelo star in bo, če bo še vedno mislil na njo, bo ona z njim. In tako je tudi v resnic. Ne? Naš spomin ohranja ljudi žive, tudi takrat, ko jih ni več. Ne? Če mislimo na njih, če imamo kakšen predmet, če se večkrat spomnimo, so z nami. Ne? Takrat človek v bistvu takrat umre, kadar nihče več ne misli na nj. Ja, zelo lepo povedano. No, prej si že omenil, da ko smo v jeziku govorila, da je tudi za starše lahko zanimivo, a ne to, ko se oživlja besede ali pa se jih postavlja v neke nove perspektive. Pa se mi zdi,
da je še nekaj, ne, tudi zanimivo lahko za starše oziroma za odrasle, ne, v tej zbirki. Recimo v pesmi Razbita vaza, daš zelo duhovito v spredje otroško logiko. A ne, otrok ne razume, zakaj se mama jezi, ko je žoga vendar razbila, ker ni razbila nove vaze, ampak pač neko staro kitajsko šaro. A ne, in se mi zdi, da je v tem oziru, a ne, da zna tudi odrasel pogledati skozi otroške oči, skozi otroško logiko, knjiga lahko prav koristna tudi za starše. Ja, ja. Mislim, jaz sem jo pisal iz svoje, svojega dojemanja, ne, kako razumem kakšne stvari v zvezi z otroci, pa v zvezi... Mogoče vsi starši ne razumejo tako, ne. In ja, mogoče je to tudi za njih zanimivo, ne. Ampak mi dva hčerko sem imela tako, ko je bila tudi stara 5 let in je rekla rokavi, ne, zakaj je rokav, ne. Sem rekel, veš kaj, rokav, ne. Rokav je zato, da te ne zebe, ne. Ne? Ampak sem rekel, rokave tudi, če nimaš robčka, ne, pa se pač v rokav obrišeš. Ne? To se je zelo tako zanimiv. Ne? To bi, kakšen bi rekel, slaba vzgoja. Ne? Seveda, moji partnerci, njeni mami, to seveda ni bilo všeč. Ne? In tej moji hčerke je bilo pa to blazno všeč. Ne? Pa njo pripovedovala, kako so rokavi za to, da se obrišeš. Da samo zaradi tega so. Ne? To se je meni zelo tako fino, ampak jaz mislim, da je treba ta svet razumeti. Ne? Moja hči se danes uporablja robčke, ne? Ne uporablja rokave. Ne? Skratka, nič ne moramo pokvariti, lahko pa temu svetu damo več igrivosti. Ne? Pa luže, zakaj so luže? Ja, da po njih skačeš. Ne? Se ne morajo biti zaradi drugega razloga. Ne? Seveda moraš pa imeti škornce. Ne? Ne? To pa ja, ampak pod njih je treba skakati. Ne? Zakaj so luže na svetu? Samo zaradi tega, ne? Da otroci po njih skačajo. Mislim, da ja, da s tem ne delamo nobeno škodo. Sej otroci tudi niso bebasti, ne? Niso neumni. Sej nekak se je moja hči tako svedla, da so robčki fini, ampak tako se je zdel fajn, da se je ta njen svet, pa moj svet, da se nekak se je neki ratal, neki drugega. Ne? In seveda literatura pa sploh ima to. Sploh pa literatura za to starost ima to poslanstvo, da se približa temu nagajivemu, igrivemu, domišljijskemu svetu, ki ga imajo otroci v teh letih, ki ga pa žal potem izgubijo. Tudi zaradi šolskega sistema. Ampak šolski sistem ne more biti drugačen. Sej more biti, se je treba naučiti. Ne? Ampak jaz mislim, da bi bilo del tega treba celo življenje obdržati. Jaz sem. Jaz sem, pa mislim, da moja hči tudi ne. Skratka, malo več pesniške vzgoje v šolski sistem. Absolutno, absolutno. Poezija je, ja, je igra. Ne? No, v eni od pesmi nastopa pravljica, ki spremeni poklic, ker gre enostavno na živce, da jo vedno prekinajo in rečejo jutri naprej. In razmišlja, kaj bi lahko drugega počela in na koncu začne delati kot prodajalka kinovstopnic. Zdaj me pa zanima, ti si tako pisatelj, pesnik, kot filmar. Kje ti vidiš danes, torej pri sodobnem otroku, mesto knjige ob filmih oziroma risankah? V kakšnem položaju je? Enakovrednem, privilegiranem, deprivilegiranem? Težko je to odgovoriti. Jaz poznam ogromno otrok, ki strašansko radi berejo. Ne? In poznam žal tudi veliko otrok, ki ne berejo nič. Ne? Pa gledajo pa zato televizijo, še rajš pa te neumne, ne, te novice po teh razno raznih elektronskih smeteh. No, ne vem, težko je to odgovoriti. Poznam pa res v tem času, poznam prav otroke, najstnike, ki so blazni ljubitelji knjig. Ne, blazni ljubitelji knjig. Tako da je to zdaj težko presojati. Ne. Moja hči je rasla skupaj s knjigami. Ne? Knjige smo kupovali na džuzga. Ne? Knjige. Pa ni postala blazna ljubiteljica knjig. Bere mogoče več kot drugi, ampak sploh ne. Zatka, ni to bila stvar vzgoje. Ne? To je stvar nekega, to prineseš na svet, se mi zdi. Ne? Da imaš rad knjige, rajško kar kakšne druge stvari, da te zanimajo neke skrivnosti, ki so med platnicami. To mislim, da se človek kar s tem malo rodi, ne? Da to ni samo stvar vzgoje. Mislim, da knjiga absolutno ima svoje mesto in ga bo vedno imela. Pred televizijo, pred ostalimi zadevami, absolutno.
Mogoče se nam zdaj zdi v tej poplavi te elektronike, zabavne elektronike, te televizije, ki ima ogromno možnosti za nazaj, za naprej, po izbiri, vse. Tudi filme lahko sam snemaš preko telefona. Da se nam zdaj zdi, da mogoče knjiga capla odzadi, pa ne capla odzadi. Ne. Preživela bo. Tako kot je kino preživel, čeprav se nam tudi dan, ko so televizijo iznašli, so rekli, kino je mrtvo, pa ni. Ne. Tudi danes, ko je zdaj doma gledamo, pa kino manj hodimo, kino ne moremo reči, da je mrtvo. Ne. Ne bojo ostale in bojo sobivale. Sobivale tisti, ki pa že prej niso marali knjig, pa tudi zdaj ne. Mislim, ne vidim, ne bojim se za knjigo. Ne bojim se za knjigo, ne bojim se za gledališče, ne bojim se za film. Mislim, da so te stvari tako različne in tako lepe in tako pomembne, da enostavno svet ne bo šel brez enega ali pa brez druga. Knjiga ne bo izumrla. Jaz berem tudi knjige po tablici, kako se reče, no? Tist, ko naložiš. Ja, pralnik. Pralniku, ja, absolutno. Berem, seveda ne vsako knjigo, berem več ali manj tako kriminalke, pa tako za zabavo, pa tudi kakšno resno, tudi Handke sem že bral. Ne. Fajn je, ker sveti, pa lahko po noč bereš, pa ni treba luč prižgati, pa iskati svetlobo, pa fajn je, ne. Pa črke lahko narediš večje, ne, kar je zelo pomembno. Ne. Skratka, berem in uporabljam knjige in tist, moram reči, da tisto elektronsko zadevo bralnik redkeje, ampak ga uporabljam. Občutek je pa popolnoma drugačen. Knjiga je predmet, knjiga tudi diši. Če je nova, diši drugače, kot če je v knjižnici vzameš, ampak diši, ima ilustracije, je res predmet. Tako nekako, ne, tam pa ni. In ko preberem tam knjigo in jo preberem seveda z užitkom kakšno dobro kriminalko, pa se mi zdi na koncu, da nisem prebral, ker nimam tega otipa, recimo. Ne. Ampak ja. Bralniki obstajajo in bojo obstajali in jih bomo imeli in knjiga bo obstajala. Ne bojim se. Ne bojim se, sploh pa, če boste založniki v tem krutem času, ki ni najbolj ugoden knjigi, ne, ni najbolj naklonen knjigi, če boste ustrajali. Če boste vi ustrajali, bomo mi ljubitelji knjig tudi. Mi bomo ustrajali in računamo na vas. Zdaj pa jaz počasi že tamle malo na uro gledam in prihajam do zadnjega vprašanja, ki je vezano na zadnjo pesem, ki ima naslov Kaj bi bilo, v kateri preberemo. Zato naj raje bo, kot je vedno bilo. Najprej plenice, potem prvi korak, ki ga narediš, nato pa spet neskončna vprašanja, ki vedno znova odkrivajo svet. A ti kdaj namerno snuješ pesmi tako, da nam zastavljajo vprašanja in nam pomagajo spoznavati in razumevati svet, ali se to poezija enostavno zgodi samo od sebe? Ja, boljše, če se zgodi samo od sebe. Ne? Nekako se mi zdi, da je potem bolj spontano. Ampak včasih se pa tudi ne zgodi samo od sebe. Pa pri tej knjigi, mislim, da so se midva takrat pogovarjala o tej pesmi. Ne? In meni se zdel, da je ta da je fina za na konc ta pesem, ne? Da spregovori o tej naravni poti, starost, mladost, starost in tako naprej. Čeprav, ja, bi lahko sodila tudi kakšno drugo knjigo, ampak nekako se mi zdi, da je zaokrožila to vsebino te knjige. Verjamem pa, da jo 10-letniki, 11-letniki, 8-letniki najbrž spustijo, da jo ne preberejo. Ne? Ker ni toliko igriva, ni toliko zanimiva, je pa seveda fino, da je v knjigi. Zakaj? Zato, ker mislim, da knjiga za poezijo to velja pa tudi seveda za zbirko novel ali kaj tašnega. Knjiga poezija ni to nek naključna zbirka pesmi. Knjiga poezije je tako kot ena sama pesem. Mora imeti prvo pesem, mora imeti sredino, mora imeti konc in nam govori kot celota. Tudi, če jo ne beremo od začetka, in ponovadi knjige poezije ne beremo od začetka, ne? Ampak avtor more
in urednik tudi, ne, morate razmišljati, da, da ima knjiga neko zgradbo in da ima nek začetek in da kot celota pripoveduje z vsako pesmijo posebej in seveda kot celota še neko dodatno zgodbo. In zato se mi je zdela ta pesem fina za na konc. Mogoče je res malo tezna, mogoče ni najboljša, ampak ja, nekako se mi zdi, da zaokroži to, to zgodbo o vnuku in babici. Ja, in se mi zdi tudi v bistvu dragoceno, da izpostavi vprašanja kot tista, ne, ki nas ženejo naprej v spoznavanju sveta in konc koncev tudi samih sebe. Zdaj, vprašanj dodatnih ni nobenih, edino tole, ki je že prej prišlo do mene, Maja Laznik sprašuje, kdo nagovarja bralce v večini pesmi? Kdo nagovarja bralce v večini pesmi? Ja, pesnik, ne? No, ne. Čeprav je pesnik včasih skrit za nekom drugim, ne? To je jasno, ampak drugače skoraj ne gre, ne? Vedno pesnik pripoveduje, lahko pripoveduje v tretji osebi, ampak še vedno je to jaz pravzaprav, ne? Absolutno pesnik. Mogoče je vprašanje mišljeno na lirski subjekt. Torej... Ja, ali pa včasih je tudi kakšna pesnica, ki jo babica pripoveduje v prvi osebi in tudi v tej pesmi sem jaz babica. Ne? Seveda. Ja, mislim, da je to tako. Govorim tudi z svojimi izkušnjami. Ne? Skozi sebe govorim, čeprav si pa sposoben kakšen drug glas. Ja, mislim, da vsi pesniki tako delajo najbrž. Ne? Ja, tudi jaz bi tako rekla. Ja, najlepša hvala. Če ni drugih vprašanj, sklepam, da sva vse povedala. Hvala tebi za pogovor. Hvala vam in pa občinstvu na zaslonih za pozornost in udeležbo v tem popoldnevu. Zdaj pa lahko samo upamo, da ima čim več babic vnuke bralce, ki bodo tekmovali za Cankarjevo tekmovanje. In pa držim pesti, da bosta tvoja nečaka imela še veliko dobrih idej, ki bojo tebi na uho prišle. In pa malo računa tudi na tvojega vnuka. Hvala, prav fino se je bilo pogovarjati. Hvala tebi. Hvala.